Na Dolenjskem pa nismo prav velikokrat, ampak danes smo pa tukaj vrh Trebnje nad Trebnjem, kjer bomo obiskali eno veliko kmetijo, kjer imajo, ja, krave molznice, ampak tudi druge živali so tukaj doma. Pojdimo pogledati. Na kmetiji trenutno živimo 3 generacije. Oče, mati, prav jaz, žena in pa brat, pa sin moj. Doma smo tudi vsi 4 zaposleni. Brat trenutno hodi na službo. Obdelujemo tam dobrih 100 hektarjev površin. To je nekje 2/3 travnikov, 1/3 njiv. Zdaj krmo vso porabimo za živali. Sadimo koruzo, žita, ječmen, tritikala, slamo porabljamo za nastil. Ostala žita za prehrano. Zdaj z rejo živali se je začel ukvarjati že moj deda. Takrat je redil bike pitance, potem pa se je oče preusmeril, ki je 30 let nazaj, reja krav molznic, pa prirejo mleka. Zdaj se s tem ukvarjamo kar 30 let. Darko, vi ste v bistvu začeli z mlečno prirejo. Ja. Kdaj se je vse skupaj začelo na vaši kmetiji? To je še oče začel. Še oče, že smo imeli samo 3 krave, pa sem pa imela in žena začela. Smo šli pa iz 3 na 80-90 krav. Zdaj, trenutno imamo 90. Je bil to najbrž kar preskok? Ja, velik preskok je bil to, iz 3 krave na 90 krav. Kako je pa bilo zemljo? Kje ste vso to zemljo, ki jo potrebujete za tako veliko kmetijo? Zemljo smo pa največ dobili v Trebnjem, v dolini. Tle bo malo, ni toliko. V hribih in imamo zemljo v Trebnjem, dobivamo vse. Seda? Seda, Trebnjem še nekaj, tle gor pa ne dobiš 3, smo še kmetje, ko kmetstvo imamo na vrh Trebnjem. Večji, malo večji. In ni toliko zemlje treba, v glavnem je v Trebnjem. Ja, sam način reje krave molznice imamo na rešetkah. Telice so na tlačenem gnoju. Teleta, sprav mlada goveda je pa na globoki nastil. Trenutno uporabljamo te obstoječe objekte, stare objekte. Nekako si s tem pomagamo, da si lajšamo delo, bi rekel. Nekako smo se odločili že za novogradnje, ampak sam komunalc na občini je precej visok, tako da zaenkrat se nismo odločili v to smer. Mogoče bo prihodnje tudi kdaj kakšna nova gradnja. Želja je, potreba je zaradi lajšega dela, ampak trenutno vztrajamo pri tem, kot smo. Upamo pa, da bo tudi v bodoče, da se mogoče malo bolj moderniziramo, še ne robotiziramo in tako naprej. Na dan namolzemo približno 2000 litrov mleka, ki ga v celoti odkupi KZ Trebnje, Krka. Cena mleka še nikoli ni bila tako visoka, ampak veva tudi, da so vhodni stroški se ogromno zvišali. Ali cena prenese vhodne stroške? Tako je, mi imamo srečo, ker sodelujemo še z 2 večjimi kmetijami, približno isto velikimi kot našimi, in s tem nekako poskušamo zmanjšati stroške, da polovimo tisto razliko. S kmetijami imamo vso uporabi velike stroje, da na travinju uporabljamo predvsem sipove stroje. Imamo tudi sipovo kombinacijo kosilnic, sprav prve kosilnice 340 in pa zadnje kosilnice, tako imenovan metuljček. Zdaj smo se odločili tudi za nakup zgrabljalnika, 4-torskega zgrabljalnika, kater pač upamo, da bo pripomogel k lažjemu in hitrejšemu spravilu travinja. A se vam zdi, da bi moralo biti v Sloveniji več povezovanja med kmetijami? Vsak ima doma svoje stroje, vsak svoje, ki veva, da so enormni stroški. Ja, seveda, to bi mogli več kmetij se povezati med sabo. S tem bi zmanjšali stroške in pa tudi bolj izkoristili stroje. Uroš, vi ste v bistvu edini v družini, ki poleg take velike kmetije hodite še v službo. Popoldne, če vam ostane čas, pa pomagate doma. Tako je. Doma na kmetiji pomagam večinoma s stroji, po službi, kakor lahko.
Pa danes bomo predstavili te malo sipove stroje, kosilnico. Kosili bomo iz čelno koso 3,40 m, zadnjo 9 metrov. Pa sipamo z grabljevalnikom 12 metrov, 4 torc. Bomo malo predstavili, kako to deluje. Do sedaj ste delali z dvorotorskim, zdaj pa na 4-rotorskega. Vas že kaj matra, kako bo? Malo so živčki, je le še enkrat večji stroj. Ampak vse se treba navaditi počasi. Potrebe so po večjih strojih, tako da smo se kar odločili na sejmu, da smo kupili sipov stroj. Iz dela bolj v hribu, kjer se nahaja njihova kmetija, pa smo prišli sem v ravnino v Trebnje, kjer imajo lepe površine za te velike stroje. Tako da najbolj, da se kar lotimo dela. Sip kot kosilnica se mi zdi enostavno za uporabo. Predvsem sem zelo zadovoljen s prvo kosilnico. Ta novo S-Flow 5 se izredno dobro prilagaja terenu. Zelo mi je všeč prilagajanje. Je enostavno za uporabo, enostavno za vzdrževanje. Izredno lep odkos, ker sem zelo zadovoljen. Kos prvo kot zadnjo, zadnjo uporabljamo že 2 leti. Teda tudi izredno lepo kosilo. Kaj se vam zdi, da odlikuje sip? Zelo dobro je, ker so rezervni deli blizu, servisi blizu, dobro osebje, se da vse zmeniti. Smo zadovoljni zelo s sipom. Imamo tudi trosilc, 12-tonski, tako da smo kar zadovoljni s sipom in stroji. Tukaj je ena vaša ljubezen, prašiči. Ja, to je pa moj hobi program. Sin se ukvarja s kravami, jaz sem pa za hobi programom pa prašiče. Jih imamo 15 velikih prašičev in 3 plemenske svinje. In lepo rad vidim slovenske avtohtone pasme, krškopoljski prašič. Tako, imamo 2 svinje krškopoljske in 1 mangolico. Da potem malo kombinirate. Tako da kombiniramo poleg salame, ker doma salame delamo in kombiniramo, da imamo meso od krškopoljca pa slanino od mangolice. In pol je rezultat? Da je pol vrhunska salama pridem, dober rezultat. Ja, mi v svinje, ki je breje, jo damo ven v oboro. Preden, ko imamo mlade, je damo v... Se pravi, da presi v hlevu? Ja, v hlevu, ker so tle krokari, to polje... Krškopoljke jih ne brani svoje mladiče. Mangolica je druga, mangolica brani svoje mladiče, krškopoljke jih pa ne brani. Zanimivo. Ampak da krokar tudi lahko škodo povzroča? Ja, ta prvi mu čist kljuva, pa še da ga ne vidi, pa ga pa napade. Krokari. Zato pa imamo krškopoljce, te imajo svinje v hlevu, poleg damo pa ven v obor nazaj. Da ti lepo spet lepo kraljuje. Ampak tudi pri vas tudi za prehrano poskrbite, tako kot je treba? Ja, pri nas hranimo detele, krompir, peso, koren, kolerabo, vse čist na star način. Tako da so res čist naravni prašiči. Ta prava roba, ta pravi prašiči. Pokosili smo, zgrebljalnik smo sprobali, deluje odlično. Kaj pa zdaj? Za vas ne vem, jaz grem pa na malico.